To je oddaja na Coinu, portala Decrypt in z vami sva David in Stane. V njej razpravljava o Bitcoinu na preprost način. Zelo po domače. Če ti je v družbi nerodno vprašati, vprašaj naju in posnela bova odgovor. Piši na info@decrypt.com. Ponovno so v goste povabila Aljaža in sicer bomo naš pogovor razdelili v dve epizodi. V prvi bomo bolj govorili tehnično o novosti v Bitcoinu in Nostru, v drugem bomo pa govorili o digitalnem evru, kaj to pomeni in kako se zaščititi. Evo, snemamo. Živijo David, Živijo. Pozdravljen Aljaž, znova v najni družbi in tukaj Stane iz Ljubljane. A danes pa z Ljubljane? Ja, Okay. snemamo v Ljubljani na Nebotičniku, ali kje, a ni klepice, da je čez par dni. Ja, No, mi pridite. čakamo. Se ni čez par dni. Čez en mesec. Čas beži, ko se zabavaš. Ja, res je. Aljaž, David. ponovno z nama. Četrtič, a ne? Ja, A veš, da so najbolj poslušane epizode tvoje? Ja, vse skupaj. Ne, vse skupaj. Ljudi očitno zanima. Sem najbolj pogosti gost. Ne. Ljudi očitno zanima tema zasebnost, suverenost, lightning in tako naprej. Tako da. In Aljaž vse to poznane. Pa Nostr smo še pozabili. Daš. Pa jih res toliko zanima, glede na to, kakšno je stanje po svetu. Očitno tistih neki 10-100, recimo, jih ne zanima. Ne? Ostane pa, ja, generalno. Pa na Nostru imamo tudi enega novega followerja. Ja, Veš, se kar nabira folk. Aljaža. Ne, moj testni profil je. Ok, Aljaž, hvala, ker si se odzval. Povabila sva te zato, da nam malo poveš, kaj se dogaja kaj v Bitcoin svetu v zadnjem, rečemo, kvartalu. Ti si bolj blizu razvoja protokola in storitev, imaš stika z razvijalci in ljudmi, ki so res v tem notor 24/7. Pa sva te zato povabila, da malo nas razsvetliš z dogajanjem, ki ga mi mogoče ne čutimo, ne slišimo, pa je pomemben za Bitcoin. V zadnjem kvartalu, ja, pač Trump je rešil nam vse probleme, strateške rezerve so nas vse upokojile, za Bitcoin je 1 milijon že, tako da se pač nečemer več ne rabimo ukvarjati, sam še tepemo se za to, kdo v večji otok kupil. Zdaj se govor, ne? To smo mislili, da bo outcome tega, tako da ja, mogoče. Si ga pred porečem mislil, ne? Ja, ne, ga na bledu. On je drag, se mi zdi. Pa crkven, ne precenljiv zaradi tega, ker je crkven. Ja. No, in če je na prodaj. Čak, da pridejo spet komunisti na oblast, nove cerkve. Kako spet? Ja. Zdaj so skozi tam. Pač to je tako, kot je Bitcoin, vsake toliko cajta rabiš nov sidechain ali pa No, pa se je kaj takega zgodilo v zadnjem nov času? fork proposal. Pa ne, nič ekstremno novega, da bi rekel, da se je svet spremenil v zadnjih 3 mesecih, ampak je pa dosta zanimivih aktivnosti, ki so trenutno mogoče malo bolj interesantne. Ne padajo nas. Invazija se dogaja. Mogoče malo bolj interesantne trenutno za developerje, zaradi tega, ki so še v zgodnjem obdobju razvoja, ampak imamo Lightspark je dal ven njihov Spark protokol proposal oziroma implementacijo, ki je v bistvu je sidechain, ampak cilja na hitre paymente oziroma kompatibilnost oziroma podobna rešitev kot Lightning iz stališča praktične uporabe za uporabnike, ne nujno implementacije. Pa dogaja se tudi dosta stvari na Arku, ker je tudi cilja dokaj v isto smer, se pravi, sam z drugačnega koncepta, ki je bolj v bistvu
virtualne transakcije, ampak je kompatibilen z Lightningom, tako da Kaj so virtualne transakcije? virtualne transakcije v bistvu sem nomenklatura, ki jo uporablja ARK. Cel point o tem je, da si ljudje šerajo UTXO-je in s tem pač narediš batching transakcij, kar naredi transakcije cenejše dejansko on-chain footprint. Ampak v končni fazi rešitev je spet namenjena bolj paymentsom, privacyju in takim zadevam in mogoče pokrivanju določenih stvari, ki jih Lightning sam po sebi ne, oziroma zdaj, ki smo nekaj let kasneje po euforiji se vsi sprijaznili s tem, da Lightning ne bo rešil vseh problemov na svetu, kljub temu, da smo mislili, tako kot je Bitcoin. Ampak kar ne pomeni, da je Lightning slab. Lightning dela, sam ne reši vseh problemov. Tako da so te nove rešitve dosti zanimive, zaradi tega, ker omogočajo različen varnostni kompromis, se pravi, mogoče zgubiš del suverenosti ali pa je zadeva malo zmanjšana v primerjavi z on-chain paymenti ali pa z hostanjem svojega Lightning noda, hkrati te pa naredi zadevo precej bolj enostavno, zmanjša kompleksnost za končne uporabnike in za ljudi, ki furajo infrastrukturo. Tako da No, če te malo zmotim tukaj, pa grem ven iz razvoja. Pred časom je začel Spar v Cugu v Švici sprejemati Lightning plačila. Kaj je to za njih pomenilo? A oni furajo svoj Lightning node, kaj veš? Ali so se nekam obesili? Pojma nimam, kakšna je implementacija od zadnjih, zdaj le prvič slišim za to specifično stvar, ampak tako da zelo odvisen. Predvideval bi, da verjetno uporabljajo neko rešitev, da se nakvarjajo s tem sami z infrastrukturo, sploh zato, da imajo še, ne vem, fiat raile zraven, se pravi, lahko avtomatsko pretvarjajo med Bitcoinom pa fiatom, če imajo potrebo, da se ne rabijo ukvarjati z liquidity management. Tako da velika večina ljudi, na žalost, oziroma pa skol takšna je realnost, uporablja neke bolj custodial rešitve, tudi El Salvador in podobne zgodbe. No, za končnega kupca, za kupca v Šparu pa je bila izkušnja, kot bi plačal prek Lightninga in izgleda kar obetavno in pozitivno. Bomo videli, kako bo Špar to, če bo to uvedel še kam širše. No pa gremo nazaj na razvoj v Bitcoinu. Jaz bi sam prej si rekel, kaj je Spark, pa ARK, se prav spomnim. To sta v bistvu dva protokola, ali kakorkoli, ki se isto navezujeta na Bitcoin. Povezujeta, oziroma imata verjetno tam neko sidro. Ne? Tako, ja. Ok. Zdaj pa, a bo ta nadomestila, kako ti to vidiš, bo ta nadomestila Lightning ali kako bo to v prihodnje? Ne, mislim, da ne. To bolj je... Danes imaš v denarnici, imaš Vizo, imaš debetno kartico, Mastercard, Maestro, pa stane to pošleš nekaj prek Revoluta, zaradi tega, ker nimaš nič v Bitcoinu, da ne boš davko plačal, seveda, in take zadeve. Tako da že danes uporabljamo veliko različnih rešitev za različne primere. Tako da mislim, da je mogoče malo naivno razmišljati, da en sam način paymentov bo bil dovolj dober, oziroma s kjer bomo lahko izrazili vse potrebe, ki jih ima ljudi, ali pa navade, mogoče nekaj stane več, pa je lažje za uporabljati, nekaj bolj kompliciran, pa je bolj zasebno, se pravi, to je tako, ne vem, če hočeš nabaviti za en joint, boš plačal s cashom, kljub temu, da moraš iti do bankomata, pa se s tem ukvarjati, zaradi tega, ki je bolj zaseben, tako boš mogoče uporabil kakšno tehnologijo, ki ti omogoča malo bolj zasebno poslovanje, kot on-chain Bitcoin ali pa
take zadeve. Tako da, Se pravi, to so na nek način plačilni sistemi, ki se bojo dopolnjevali in bojo imeli nek skupen jezik. ja, Do neke mere. Mogoče Lightning dejansko obstaja kot skupni jezik, zato ker Lightning je zelo dober za povezovanje med sistemi. Tudi če pogledamo, ne vem, cel eCash ekosistem, imaš različne minte, ki vsi uporabljajo Lightning za kompatibilnost med sabo, se pravi, Stane lahko svoj eCash banko, pri kjer ti uporabljaš, ampak pa, ki hočeš meni poslati 10 satošijev, bo Stanetova eCash banka se z mojo eCash banko pogovorila odzadaj preko Lightninga in dogovorila, ok, ta transakcija se je izvedla prek Lightninga, kljub temu, da imaš ti Stane eCash, jaz imam pa Aljaž eCash. Ok. Ne razumem, se pravi, jih nekako povezuje skupaj. To, kar si rekel, eCash, mislim, da smo v eni epizodi to sicer omenjali, lahko še enkrat tako na kratko, laično poveš, kaj eCash dela, kaj je? eCash je v bistvu prvi kriptografski denar, ki je bil v 80-ih dizajniran kot koncept. Mislim, da smo prejšnjič omenili, da se je zgodila velika škoda v zgodovini, ki je bil trenutek v zgodovini, kjer je bila zasebnost v finančnih transakcijah dejansko nekaj, kar so vsi mislili, da je ful dobra zadeva in se je hotel to implementirati, ampak pa se je svet obrnil malo drugam in vemo, kje smo. Utopiji, kjer bo država rešila vse podatke in moramo dati, ampak ja, eCash je pač kriptografski način izdajanja denarja, ki uporablja dvojno blindirane podpise. Precej siguren sem, da to ni pravilen prevod v slovenščino, ampak se trudim. Bliz. Cel namen tega je, da funkcionalnost eCasha je ti izdaš, se pravi, recimo ti mi daš 10 evrov, jaz ti izdam moje e-kovance, ki so proti vrednosti 10 evrov. Ampak izdani so na način, da jaz lahko preverim, da sem jaz ti izdal te kovance, pa da so veljavni, ne morem pa vedeti, da sem jih dal tebi, se pravi, ima v bistvu popolno zasebnost. Zaradi tega, ker tudi jaz kot izdajatelj vem samo, da sem v enem trenutku rekel, to je kos papirja, ki je vreden 10 evrov ali pa 10 satošijev, pa lahko preverim, da sem ga res jaz izdal, pa da ni bil unovčen še pri meni, ne vem pa, komu sem ga dal, tako da ni nobene sledljivosti za razliko od Bitcoina, ker če ti pošljem Bitcoine, bom lahko temu UTX-u sledil naprej. Slabost eCasha je, da je centraliziran po naravi. Tako da je pač spremna, je kompromis, se pravi, lahko je zelo dobra rešitev kot custodial rešitev, kot ta ekstra layer privacy-ja, hkrati pa še vedno zaupaš tistmu, kar laufa mint oziroma eCash banko, če poenostavimo. A je lažje furati svoj eCash node kot Lightning node ali ne? Ja, seveda, zaradi tega, ker eCash je precej bolj preprosta zadeva, ampak ponavadi imaš na eCash node, kot sem prej omenil, dokler imaš svoj eCash mint sam obstaja, pa ne more komunicirati, v smislu ne more pošiljati Bitcoina ven, je zelo omejen ekosistem. Se pravi, lahko imaš med kolegi eCash, pa laufaš lokalno banko, pa prepričaš, ne vem, sosednjega kmeta, pa sosedno kafano, da sprejemajo tvoj eCash, pa se zmeniš pa enkrat na mesec. Ampak nimaš pa nobenega interoperabilityja z ostalim modelom ekosistema. Se pravi, vedno hočeš imeti eCash povezan na dejansko Bitcoin node, Lightning node, tako da lahko tudi z drugimi, ki niso na tvoji banki,
posluješ dejansko. Se pravi, eCash je, Lightning bi v tem primeru bil lahko kot Swift, pa eCash so pa centralne banke oziroma druge banke, se pravi, ti lahko pošleš prek Swifta iz tvojega evro računa dolarje, teoretično. Z par koraki vmes, ampak če zelo poenostavimo, je Lightning nekaj, kar povezuje te mini banke med sabo v tem primeru. Če se navežemo na realen svet, se pravi, s tem komotno domestimo Banko Slovenije, se ona tudi nič več ne izdaja. Tam je sama zase in vsak bi imel svoj e-cash note in je. Mislim, da Banke Slovenije lahko sam izbrišemo, ne rabimo jo nadomeščati. Ampak dejansko e-cash v fiat svetu je elektronski denar. To pa, kje to vidimo, naprimer, če smo kdaj kakšne wallete odpirali, pa smo poslali 10 evrov gor, so oni to zamenjali in izdali elektronski denar. Tako da to je v bistvu to, kar si prej govoril, Aljaž. Analogija z fiat svetom, nima pa seveda tega, da je zaseben, da tudi izdajatelj ne more videti, komu je to izdal, da je popolnoma sledljiv, transparenten, ampak ja, ima malo podobnosti z elektronskim denarjem. Ja, absolutno. Ima sicer par prednosti, zaradi tega, ker vse bazira na kriptografiji, imaš lahko dejansko funkcionira kot cache, se pravi, ti ne rabiš imeti internetne povezave, pa lahko nekomu daš informacijo, s katero on preveri. Praktično funkcionalnost gotovine imaš lahko s tem, zaradi tega, ker lahko nosiš en mini QR sabo ali pa USB ključ, karkoli, telefon ne rabi biti povezan nikamor, da boš ti lahko zapravil ta e-cash, ker je precej interesanten. Prek česa pa pol to naredi? Ja, zaradi tega, ker jaz rabim sam povedati kriptografski zapis. In ti pa se povežeš na moj mint, oziroma kjerkoli mint uporabljam, pa praviš, jaz imam tale kriptografski zapis, a je ta zadeva še veljavna, je ok, in pa kako ti sprejmeš e-cash, ne obdržiš tega, kar sem ti ga jaz dal, ampak v bistvu zamenjaš ta kriptografski zapis za svojega, ki ga sam ti veš. Tako da tako v bistvu zapraviš bankovec, ki sem ti ga jaz dal, ker pomeni, jaz ne rabim biti povezan nikamor, jaz sem ti samo dal niz znakov, ki so bili dovolj za to, da si dobil v last oziroma uporabo ta e-cash in pa praktično invalidiral mojega in isto vrednost svojega dobil. A to v praksi izgleda pa, da pokažeš QR kodo, kar si prej rekel, da ne rabiš biti online? Ja, pa NFC, cel kup eksperimentov je že. Mislim, da je Kale je zdaj praktično naredil ekvivalent Apple Paya oziroma Google Paya. A si že testiral to? Ne, nisem še potestiral. So rekli, da bova, pa še nisva. Ali pa tako, na podoben način delajo tudi Bolt kardi, pač ne rabiš biti online, sam pač prisloniš tam, da tam je od zadaj LN URL, tukaj pa pač druga tehnologija, pa mogoče ima kanček malo bolj praktično uporabo, zaradi tega, ker e-cash deluje dost podoben kot gotovina. Ti nimaš en balance, ki ga spendaš, ampak tako, ker imaš v denarnici, imaš 5 evrov, 50 evrov, imaš bankovce v bistvu. Tako da, ker hočeš zapraviti, pa je rabiš, da bi drobiš nazaj, oziroma take zadeve. Ok. Mislim, je pa po tej logiki je tako, kot Bitcoin neporabljena sredstva, se pravi UTX-ovi. Ja, podoben, ampak malo drugače. On a high level. Ja. Ok. Se pravi, zdaj imamo ARK, kaj si rekel, te drugo? Spark, pa Tele, e-cash, kaj pa pol naprej?
kaj se še kaj tajega, kar se dogaja, pa je nam skrito, recimo. Pa, mislim, definitivno je veliko dogajanja okoli AI pa Nostra, se dogaja precej zanimivih stvari, ker pač, ne vem, če spremljate poslušalci, AI ekosistem je pač zdaj OpenAI hoče narediti svoje socialno omrežje, zaradi tega, ker so pač ugotovili, da rabiš čim več novih podatkov, ampak to je ena teza, ki je že od začetka bila cel koncept Nostra, je, da imaš podatke odprte in da jih lahko dejansko vsi obdelujejo, ker je zelo zanimiv development, da se pač rabiš precej več podatkov, kot jih je na Nostro, ampak cel koncept tega, da imaš socialno omrežje, ki je odprto, pa vsi lahko delajo vse s podatki, omogoča cel kup zanimivih stvari, ki jih ne morejo narediti, pač lahko Twitter oziroma X ima Grok in Grok ima valjda dostop do celega Twitterja in zato je mogoče določene prednosti. OpenAI tega nima, bi radi imeli nekaj svojega. Hkrati pa, če pa je Nostr raste, mogoče ima open source modeli, imajo lahko prednost pri temu, zaradi tega, ker lahko zajemajo podatke z Nostra. Lahko jih zajema kdorkoli, ampak koncept kot tak je zanimiv, da se kaže potem, da odprta omrežja definitivno bila vsem zanimiva, sam problem je v tem, da noben noče šerati svojih stvari z drugimi. Kaj pa, v tem primeru bi se pa borili za storitve nad tem, ne? Ja, tako, pač uporabnik kontrolira svoje podatke, lahko, ne vem, seveda, pač, če uporabljaš relaje, ki niso tvoji, ima dostop do tvojih podatkov tudi kdo drug, ampak to je v tem primeru je saj zavestno narejen, pač ja, jaz ti dam infrastrukturo za ston, ampak bom tvoje podatke uporabljal za to, da na moj AI model trainam, da bo bolj pameten, pa lahko boljše komentarje na trenutne novice podajo, oziroma pač karkoli folk shit posta na Nostro. A je to edina stvar, recimo AI, Nostr? Kaj se še kaj tukaj dogaja? Sigurno se veliko dogaja, glede na to, da je kar nekaj sredstev šlo v projekte, ki se ukvarjajo s tem področjem. Ne, mislim, ena zanimiva stvar je sicer to zdaj izratalo zelo tehnično, zelo hiter, ampak mogoče je veliko poslušalcev, ki so že igrali z raznimi orodji. Mislim, da v prejšnji epizodi sem omenil, da ena stvar, ki je Nostr zelo dober zanjo, je dejansko discovery, kar pomeni odkrivanje stvari in mislim, en mesec nazaj se je recimo naredil en development, ki je bil dejansko dajmo probati pojasniti od začetka. Raznim AI toolom, recimo Cloud ali pa OpenAI, lahko daš ekstra orodja za uporabljati. To se reče MCP, Model Context Protocol. In to v zadnjih parih mesecih je res rad boom okoli tega, zaradi tega, ker lahko dejansko ne samo dobiš ene informacije, pa sprašuješ AI za recepte, ampak s tem lahko AI v bistvu interaktivno dela z okoljem. Se pravi, lahko ti pove, kakšen je trenutno vreme, zaradi tega, ker ima pač ali pa kaj je trenutno čas, ker se mogoče ljudem zdi zelo bizarno, ampak AI kot tak ne ve, kaj je čas, oziroma kaj je trenutno čas. Pa koliko so neumni to pa? A ne bi AI kao rešil cel svet in nadomestil nas, pa ne ve, koliko je cajt? Mogoče pa to trik, čas ni njegov gospodar. Dobra. Ampak ja, kar se hoče povedati, je, pač ta orodja moraš poiskati, ne veš, kje so, kakšna so, moraš jih inštalirati, ampak kar se je naredil to kompatibilno z Nostrom, tako
tako da imaš ti lahko kar naenkrat, jaz bi rad, ne vem, vedel, kakšen je vreme na Bledu, pa hkrati bi rad naročil iz sosedove pekarne 2 štrudla. Mogoče obstaja MCP za to, ampak kar Noster omogoča je, da pa veš, lahko najdem cel kup teh toolov, ki so na voljo in lahko plačam za njihovo uporabo, tako da hkrati pa je Web of Trust, kar pomeni, videl bom, da Stane pa David že uporabljata sosedovo pekarno, ta MCP, ki obstaja za to, pa dober lokalen vreme iz Bohna ali pa Bleda, in bom pač valjda uporabil tisti tool, ki ga uporabljajo že ljudje iz mojega networka. Tako da to je še en v bistvu plus v kolono odprtih omrežij, na katerih lahko folk dela poljubne rešitve, zaradi tega, ker pa je vsaka taka stvar naredi vsako tako omrežje samo več vredno. Začel se je s Twitter klonom, zdaj ker naenkrat imamo AI orodja, ki delajo s tem, pa hkrati uporabljajo tvoj obstoječ social graph, pa Web of Trust, ki ga imaš s tem. Hkrati imaš direkt integrirane paymente za to. Mogoče ti jaz hočem zaračunati 5 satošijev za to, da pogledam skozi okno, kakšno je vreme, pa tako vem. Si želite bolj razumeti ta kriptosvet in kako si pomagati z Bitcoinom? Vas zanima, kaj so to kriptoprevare ali pa morda ne razumete vsega, kar slišite o oddaji na Coinu? Fantje na portalu Decrypt vam vse to razložijo tako, da vam bo vse jasno. Že v 1 ali 2 urah boste na svet financ gledali drugače in bili z Bitcoinom bolj po domače. Obiščite portal decrypt.com in se prijavite na izobraževanje. Če pa vas zanima trgovanje kriptovalut in kako priti do ogromnih vsot denarja, vam ne znamo pomagati. To počnejo špekulanti, bankiri in drugi prevaranti. A lahko sam še, mislim, da smo prejšnjič omenili, kaj so že, digital vending machines ali neki ta DVM, neki tasga? Ja. Kako je pa s tem? Še to kaj naprej? Je to? To se je praktično zapakirali v MCP oziroma naredili most med tem dvema tehnologijama, da se da to odkrivati. Hkrati imaš pa še en recent development je bil, pač imaš na Nostru so razni avtorji raznih knjižnic za razvijanje orodij, pač programskih jezikov, se pravi, če hočeš razviti svojega Nostr klienta, boš mogoče uporabil knjižnico od Pablota za NDK, ki pač ima že vsa orodja in ti bo pohitril tvoj razvoj. Ampak Pablo je en razvijalec, ne? Ja. Ki veliko stvari generira, ne? Ja, tako pač en zelo prominenten Nostr developer. Ampak zato, ker veš, da je pač on avtor tega in on tudi razvija veliko stvari iz svojo knjižnico, pa napisuje knjižnico, lahko on objavlja snippete kode, ki mojo kodo lahko uporablja. Najboljši način za implementiranje te pa te funkcije z mojo kodo je tak in objav to kodo na Nostr, podpisana je z njegovim podpisom in ti lahko v svojem okolju, svojemu AI agentu ne rečeš, pa ker hočeš razvijati kodo s to funkcionalnostjo, poglej na Nostr, če obstaja kaj, ki ti bi povedal, kaj je najboljši način za implementacijo tega in pa se veš, to je snippet od avtorja te knjižnice, ker lahko sklepaš, da bo verjetno dosta kvalitetna informacija in uporabiš to kodo. In hkrati, če pa je ta koda dela, lahko tudi zepaš avtorja, ki ti ta koda pomagala, pa mu pošljaš 10 secov. In spet ves ta del pride že po defaultu, pač imaš podpisane stvari, imaš paymente integrirane, tako da vsaka stvar, ki jo dodaš na Nostr, dobi veliko stvari zastonj, lahko temu rečemo, zato ker protokol že sam po sebi omogoča vse te stvari. Okay, se pravi, v bistvu je na voljo vsem, na nek način to, kar si rekel, Web of Trust pomeni, komu ti zaupaš, ne? Nekaj v tem smislu.
In ja, out of the box dobiš, nam rekel, da je končen izdelek, ampak en delček, ki ga lahko uporabiš, veš, od koga je in mu lahko zaupaš. Stane. Kaj pa za običajnega Staneta, se je s temi AI modeli v Nostru že kaj izboljšal, če Stane pride na Nostr, vidi kaj, ali pa lahko uporabi kaj več kot na Twitterju? Mislim, vedno se izboljšave, vedno so zdaj vprašanje, kaj specifično misliš s tem, ampak imaš določene kliente, ki uporabljajo modele za različne modele, za ne vem, kaj so trending stvari zadnje čase ali pa popularne stvari itd. Pa imaš cel kup botov je, ki ti ali odgovarja na zadeve, tako da ogromno je developmenta, pa plus, ker AI naredi čudovit, je to, da tudi vsak povprečen Stane lahko rata Nostr developer danes. Zaradi tega, Kako? Jaz si Staneta ne predstavljam, še imam pa sebe. Čakaj, ne to Davidu poveda, to už meni pol povedal, ko bom jaz developer rata, bom dobil zepe. Prejšnji teden sem objavil, lahko tatnemo pa jo, v bistvu tekstovno datoteko, ki ima noter cel kup informacij, kako kodo spisati, v bistvu dokumentacijo, ki bi jo dal razvijalcu za prebrati, pa primere kode v zelo strnemu načinu, in to zadevo lahko zdaj daš ti v ChatGPT, pa sam poveš, Stane bi pa rad imel svoj Nostr client, ki bo prikazoval samo poste od Aljaža pa Davida, pa sam poste, ki jo imel več kot 10 lajkov. In teoretično, če si bil približen dost ekspresiven par svojemu opisu, bo z znanjem, ki ga bo dobil v tistem tekst failu, ki ga pridodal k svojemu opisu, kva bi rad, lahko AI tool, se pravi, ChatGPT, dejansko zgeneriral delujočega klienta pač one shot. Mogoče boš mogel dvakrat potestirati kakšno stvar, ampak se da narediti samo z enim promptom delujoč klient, tako da pač lahko vsak rata developer. Če to mene zdaj začelo zanimati. Zdaj mi pa sam še to povej, se pravi, on ven vrže eno kodo. Kaj moram jaz pa s tisto kodo narediti? Kaj mi moram dati tako? Kaj moram narediti? Poglej, to je najlepša stvar vseh large language modelov. Neverjetno potrpežljivi so. A tudi se take, kaj jaz? Točno to, zaradi tega, ker če boš mene sprašal po signalu, kaj moraš narediti, tem prej ali slej poslal nekam, ali pa nekaj odgovarjati, LLM ti bo odgovarjal, dokler boš plačeval za tokene. Okay. Skratka, oni vejo, kaj moram narediti. Tako je. Ti pove, pač odpri, ne vem, terminal, shrani to, pa polaufi te komande. Ok. Zdaj, tole, kar smo govorili, je več ali manj zelo uporaben za developerja, se pravi, vsi developerji, ki niste še na Nostru, pejte tja, malo raziskati, kaj vse tam obstaja. Zdaj, kaj pa za nas, ki smo pa malo manj tehnični. Jaz sem opazil enega klienta, se pravi eno aplikacijo, kakorkoli temu rečemo, ki zgleda pa dela stvari en tako kot Instagram. Olaf, če se ne motim, nekaj tazga. Ne? Olas, ja. Ja, Olas, ni Olaf, ok. Hočem reči, to so stvari, ki jih uporabniki že poznajo na drugi strani, ne? In v bistvu lahko nadomestijo, mogoče v štartu delno, kasneje pa v celoti. Instagram, ne? A to si kaj spremljal? Ja, sej, prej smo Pablo to omenili, on je avtor Olasa, ampak ja, pač to je cel koncept, pač Nostra je, da vsebin je velik in oziroma večina klientov, vsaj na začetku so bila razni Twitter kloni, ampak imaš kar nekaj klientov zdaj, ki so
za specifične stvari. Bil je Flarepub, ki so bili videi, oziroma še zmeraj obstaja. Recimo Olas je Instagram klon, potem imaš razne long-form stvari, ki so v bistvu bolj medium oziroma substack-like, zadevo pač za blogi, ne tweeti, če poenostavimo na to zadevo. Tako da Nostr je precej več, kot sem socialno omrežje, kot rad povem. Kako danes pridemo na Olas? Prek svojega Nostr klienta ali je to ločen Nostr klient? Aplikacija je, mobilna aplikacija. Mobilna aplikacija, ok, Olas. Je že na Play Store ali je to na alternativnih trgovinah? Na Zap Store. Play Store ne obstaja več, zdaj sem še Zap Store. Zap Store, ste slišali? Zap Store. Vsi brišemo Play Store iz telefonov. Zap Store. Pač je dejansko Zap Store je en briljanten primer tega, kako se vsa ta tehnologija skupaj sestavlja in dejansko rata bolj uporabna za tudi normalne uporabnike, kakor Play Store, zaradi tega, ker meni osebno je ful boljši user experience, dela hkrati vidim, ok, moji kolegi uporabljajo te appe, tako da pač, mogoče pa počekiram, kaj nekaj zanimivega. V bistvu dobiš personalizirane recommendation'e od informacije od tvojih prijateljev, znancev, kogarkoli. In zadeva dela fenomenalno, tako da je zelo dober primer, kaj lahko nek normalen uporabnik, ne developer, profitira oziroma vidi benefite alternativne uporabe Nostra, oziroma ne alternativne uporabe, ampak kakšna je dejanska uporabnost Web of Trust pa takih zadev. Poleg tega, kar si vse povedal, kaj je prednosti, nekaj, kar ni na Instagramu, nekaj, kar ni na Twitterju, ne? Smo že večkrat sicer povedali, pa folk po moje niti ne razume, si ne zna predstavljati to, da zato, ker objavijo, zato, ker naredijo, so lahko tudi nagrajeni z denarjem, so lahko nagrajeni z Satoshi. To definitivno, pač jaz velikrat na Twitterju najdem kakšen dober meme, pa ga postam na Nostr, pa dobim Satoshi za to, tako da pač to je praktično business model. Ja. Pošiljite mi dobre mime, da pa dobivam za ston sece. Shitposting by its best. Pač to je praktično import-export business v digitalnem svetu. Ja. Ti švercaš mime, ne? Exactly. Martin Karpan na Nostru. Mislim, da za naslednjo epizodo lahko je to moj intro, švercer mimov. Čakaj, se zapišem. Kaj pa teb najbolj seksi trenutno na Nostru? Ali pa na Bitcoinu? Na Nostru definitivno vse AI zadeve. Ker se mi zdi, da se zlagajo kocke skupaj na tak način, da se bo dal zelo dobro demonstrirati, da je ta koncept sodelovanja folka neverjetno boljši od tradicionalnih zaprtih sistemov, permissioned omrežij in vsega tega. Mislim, da bo mogoče bo še trajal nekaj časa, oziroma zelo težko je skočiti iz tega, kar je globoko temo, pa na robu vsega, kar se dogaja, pa iti nazaj, pa stop, ok, a folk vidi, kva se dogaja, pač prihodnost ni enakomerno porazdeljena, kot radi rečemo, ampak mislim, da se tle odvijajo ene stvari, ki bo prej ali slej pokazale na čist drugačen način. Pač ja, vsi vemo, Bitcoin, monetarni sistemi, etc. Pač ja,
dobro, ampak tle bo tehnologija, ki obstaja, je zelo prepletena z Bitcoinom, ampak hkrati ne nujno povezana s tem, ampak izhaja iz izga cypherpunk etosa, bo dejansko mogoče prišla v precej bolj širšo uporabo, sam hkrati rab še malo dozoreti, stvari rabijo ratati malo bolj prijazne do staneta, ne nujno sam mene. Ampak, kot vidim, mislim, da je vedno bolj iz dneva v dan smo bližji temu, ker vse ratuje, če znaš anglešk, je svet na tvoji roki, oziroma z LLM modeli še tega ne rabiš več. Zaradi tega, ker več ali manj vsi saj večji znajo dovolj slovenske, da ti saj povejo, da se vsaj še kakšnega drugega jezika nauči. Kaj pa to pomeni za te ne takoj? Se pravi, da bo še nekaj časa trajalo. Kaj ocenjuješ? Se pravi, verjetno bo zdaj te prvo všeč to tebi, kar se razvija, pol bo nama s Tanetom, pol bo pa, dajmo reči, še preostalem, ki še niso se dotaknili sploh tega sveta. Ja, ampak to je z vso tehnologijo. Tudi, ne vem, poglej, koliko ljudi na svetu ima Bitcoin. Okromen, ampak hkrati izreden mal. Ali pa, koliko časa je trajal, da je internet šel iz tega, da je folk, ne vem, porniče zloudil občasno skje, ali pa zdaj, da pač brez interneta svet obstane, zaradi tega, ker je vsa poslovna stvari, vse prek interneta, vsak ima telefon v žepu. 20 let nazaj ni noben, 20 let, okay, zdaj smo že stari, tako da 20 let ni več dobra. To je bilo 2005, tako da internet je bil že prisoten v bolj veliki meri. Recimo 30 let nazaj je bil to precej bolj nor predlog oziroma ideja, pa so bili ljudje, ki so govorili o tem na podcastih, oziroma takrat ni bilo podcastih, ampak pa nekomu v garaži. Takrat so bili tudi še porniči analogni, ne? Ne, takrat je folk še dejansko seksu. Jaz sem mislil, da sem edini, ki porniče v svoji spalnici snemam. Ampak pol, ki objavaš? Pol na to je live. Olas, ali to je live, jaz nimam sklopljen nič. Ti streamaš? Huda. Dobar. Stream of fuck. Stream of fuck. Alternativa proof of work, ne? Ali ja, še kaj tazga, kar lahko omenimo, a se premaknemo na naslednjo temo? Pa, mislim, da smo pokrili zelo na visokem nivoju. Verjetno sem pozabil še 100 stvari, ampak moram še kaj zadržati zase, da me še ta petič povabita. To. Ne dvomva, da ti delaš zdaj na stvareh, ki jih nisi omenil. Mogoče. Mogoče. Ja. To je bil prvi del pogovora z Aljažem. V eni od naslednjih epizod bo pa drugi del, kjer bomo govorili o digitalnem evru. Ostanite na Coinu, zberite satošije. Čau.